Zdaj, realno stanje je pa na terenu je pa tako. Včeraj je po Facebooku in drugih socialnih omrežjih zaokrožilo pismo Kranjčanke, ki se ji je vnel slepič in je v Sloveniji leta 2020 na ustrezno diagnozo, terapijo in operacijo čakala 9 dni z razlitim slepičem. Se pravi, slepič, ki v moderni medicini ne pomeni nobenega posebnega zapleta, operacija je rutinska in traja pol ure, je ona morala 9 dni hoditi, vmes opravila nekaj covid testov, bila 9 dni v bolečinah, bruhala, omedlevala, lahko bi umrla od tako banalne stvari, kot je vnetje slepiča. In to je samo pač ena karikatura, en prikaz stanja v zdravstvu oziroma razmer v zdravstvu, ki je očitno zaradi covida in neustreznega ukrepanja vlade v kaosu. Vprašanje je, koliko rakavih bolnikov ne pride pravočasno do diagnoz. Nekatere številke pravijo, da mogoče celo 30%. Koliko kroničnih bolnikov ne pride do terapij. Podatkov o njihovih boleznih in smrtih ne boste našli med tistimi številkami, ki merijo covid paciente, ampak tudi oni so žrtve te krize. In oni so žrtve krize v zdravstvu, ki je posledica neukrepanja vlade. Nimamo posebnih covid ambulant in celotno zdravstvo izgublja fokus in dela take napake, kot je primer te Kranjčanke, ki je z razlitim slepičem čakala 9 dni, da so jo operirali, in namesto da bi opravili rutinsko operacijo, se pravi odstranili ta slepič, je zdaj na nekih 4-5 antibiotikih in z razrezanim celim trebuhom. Tako da v preprečitev tega, ne bom rekel, da bo denar vse rešil, ampak proračunska varovalka, da lahko zdravstvo letos sfinanciramo tako, kot je treba, je pa absolutno nujna, da umirimo razmere. Oziroma, kot je zapisala ta Kranjčanka, ki je govorila na koncu z ginekologinjo, je rekla, veste, taki kot ste vi, bi morali narediti revolucijo.